Do konca tega leta, ko naj bi slovesno podelili diplome, pričakujejo še približno 10 novih imen. Med njimi 3 doktorske naslove, 3 ali 4 magisterske in približno 5 visokošolskih v programu Management kakovosti. Na fakulteti sicer v pomlad vstopajo s prenovljeno celostno grafično podobo z logotipom v bordo rdeči barvi. Odločili smo se pač zaradi tega, ker smo istočasno ugotovili, da je star logotip v zlati barvi bil rahlo vedno zapostavljen in predvsem zaradi tega, ker smo istočasno še začrtali grafično podobo za bodočo univerzo v Novem mestu in smo vse te logotipe fakultet ključnih, ki tvorijo to unijo, bodočo univerzo v Novem mestu poenotili. Letos se fakulteta vnovič pridružuje soorganizaciji Foruma odličnosti in mojstrstva, ki ga prirejajo v Društvu ekonomistov Dolenjske in Bele krajine. Tokrat že 25. po vrsti bo 22. maja na Otočcu. Uvodoma bo podeljena velika nagrada za odličnost in mojstrstvo za letošnjo leto. Potrdili so svojo udeležbo že akademik profesor dr. Bernik, gospod Miroslav Cerar starejši, profesor doktorica Lučka Kajfež-Bogatajeva in pač naš idejni oče tega foruma dr. Jani Gabrielčič bodo sodelovali v tej uvodni okrogli mizi. Letošnje srečanje, ki ga bo odprl predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti Jože Trontelj, bo potekalo pod naslovom Sproščanje človekovih ustvarjalnih potencialov pri uveljavljanju univerzalne odličnosti in mojstrstva.